Tolovaj Mataj. Kmet Jernač je na sejmu prodal voleta. Zadovoljen je bil s kupčijo, zato si ga je privoščil polič za žejo, še drugega za kratek čas, še tretjega čez mero. Prešerne volje se je vračal domov, pa sta ga na potu zajela mrak in megla. Sam ni vedel kdaj, zašel je v stran in zagazil v močvaro. Tla so mu žela in se vdajala, bolj in bolj se mu je ugrezal korak, oko ni segalo dal kakor roka, kmalu ni mogel ne naprej, ne nazaj. Klical je na pomagaj in rotil Boga in za Bogom vraga naj ne dasta, da tukaj pogine. Kar začuje za sabo glas. Kaj mi daš, pa ti pomoram? Kmet odgovori. Povej, kaj hočeš, da bom vedel, ali imam. Neznani glas pa pravi. Daj mi, kar imaš doma in sam ne veš, da imaš. Kmet si je mislil, to ne bo prida vredno, za kar ne bi vedel pri svoji hiši, in je hitro obljubil. In zdaj je uzrl tik sebe majhnega moža v zelenem svitu. V rokah je držal pismo in pero in kmet je moral z lastno krvjo podpisati dano obljubo. Pa, ko je podpisal, ga je zeleni mož z lahko roko prenesel na trdo cesto, še mu je pokazal pot in vzela ga je tema. Domov prišeči, kako se je prestrašil Jernač. V zibelki je spalo drobno dete, rodilo se mu je, ko ga ni bilo doma. Žena je bolna ležala in je videla, kako se je zganil mož in prebledel. Vprašala ga je in ni odnehala, da je povedal, kaj se je zgodilo. Premilo je zavekala. Kaj si storil? Rodnega sinčka, zaželenega, ljubega si prodal vragu. Obrnila se je v zid. Petelin je odpel polnoči, pa je še vekala. Zvonar je odzvonil beli dan, pa je še ihtela. Svetle danica je gori prišla, pa je izdihnila za zmeraj. In kmet je bil udovec in nebogljeno dete brez matere. Tekli so dnevi, tekla so leta. Sinček je rasel, pa ko se mu je zdramila pamet, je videl in se čudil. Kadar mu oče reže kruh, vsakikrat se joče. Vpraševal je in silil, zakaj, ali očetu je bilo hudo in ni maral in mogel razodeti resnice. Ljubil pa je sina in da ga more biti vendarle reši iz oblasti pekla, kamor ga je prodal nevedoč, ga je poslal na visoke šole, naj ga izuče za mašnika. Sin se je izšolal, pel je novo mašo. Oče ga je bil vesel, ali solze je le še točil in sin utajil, zakaj. Gre oče neki dan v hrstovino, sin novomašnik z njim. Oče seka panje, pa mu reče sin, dajte, oče, naj še jaz poskusim svojo moč. Oče mu da sekiro, sin napne sile in žile in jo globoko zasadi v panj. Pa pokliče očeta. Oče, poglejte, nekaj je v panju. Oče pogleda. Ne vidi ničesar, še z roko seže v cep. Ta čas sin izdere sekiro. Pan se sklene in uščene očetu prste, da je zavpil od bolečin. Reče sin, oče, prišla je ura, da mi morate povedati, zakaj se vsakikrat jočete, kadar mi režete kruha. Dokler ne poveste, ne rešim vam roke. Vas boli, mene boli še huje. Zdaj je oče v silnih bolečinah razodel. Joj, prejoj, moj ljubi sin, zelenemu možu sem te prodal, nesrečni oče, in sem mu dal pismo, ko še vedel nisem, da si na svetu. Sin je s sekiro razklenil cep, da je oče zopet umaknil roko. Potem je rekel, nikar se ne jokajte, oče. Kupčija se razdere, grem in poiščem pismo, če treba sredi pekla. Ni odlašal, da stori, kar se je namenil. Vzel je kadila in posvečene vode in se napravil na pot. In je šel. In je hodil. Hodil je 9 dolgih mesecev, 10. en dan, da je prišel v deželo, kjer travica ne zeleni, žito ne rodi, zvonovi ne zvonijo, petelinčki ne pojo.
Sonce se je nagibalo za goro, da zaide v naročje Božje milosti, pa je videl pred sabo hišo. Ta hiša je bila pokrita s samimi mrtvaškimi glavami. Stopil je v vežo. Za širokim ognjiščem se je sukala starka. Komaj ga je zagledala, že mu je zaklicala: Duša krščena, beži od tod! Tolovaj Mataj je te hiše gospodar, 99 glav je že ubil in še pravi, da jih mora biti 100, gorjeti, če te zaloti. Mašnik je odgovoril: Pred pekel grem in se ne bojim, pa bi se bal človeka. Ne ganem se od tod. Ženi se je smilil in ga je prosila in prosila, da je slednjič ubogal in se zleknil pod orjaško posteljo. Skrbno je čezenj poveznila korito. Ni bil dolgo skrit, že je prilomastil tolovaj. Sukali sta se mu krvavi očesi kakor mlinska kamna in je kričal in dejal: Diši mi, diši krščena kri. Žena je tajila. Tolovaj Mataj pa je z betom v roki dregal po kotih in je dregnil pod postelj in staknil korito pod koritom mašnika. Zakrohotal se je, da so zabrnela okna. Črni mož, o pravem času si prišel. Imam na strehi 99 glav, še ene mi je treba, da jih bo 100. Pridi na plan, hajdi na dan, da poskusiš moj bet. In ga je potegnil izpod postelje. Mašnik je rekel: Ne dotikaj se me, zakaj jaz sem prodan, zdaj grem pred pekel iskat svojo dušo. Mataj se je krohotal, da so pokale šipe. Če je tvoja duša v peklu, kje bo moja? Ostani pri meni to noč, nikar se ne boj. Ako prideš v pekel, baraj in poglej in baraj, kako postelj, reci, da pripravljajo tolovaju Mataju. Tako je mladi mašnik prenočil pri starem razbojniku. Zjutraj z rumeno zarjo je šel naprej čez peščene poljane, kamnite bregove, preko gnilih voda ga je peljala pot, da je dospel do pekla. Peklenska vrata so bila zaprta. Pokadil jih je s kadilom, pokropil s posvečeno vodo, pa je zagrmelo, kakor da se bliža sodni dan, in vrata so se odprla na stežaj. Ven se je udrlo vragov, kakor listja in trave. Kaj hočeš od nas, ti črni mož? Mašnik je odgovoril: Moj oče me je prodal zelenemu vragu, tisto pismo mi dajte nazaj. Vragi so zbežali in zopet pritekli. Ne, svojega pisma ne dobiš. In so zatreščili peklenska vrata. Mašnik pa ni nehal in je kadil in kropil, raznesla so se vrata na drobne kosce in prišel sam Lucifer, gospodar vseh vragov. Obe trepi je imel podprti, vsak železnimi drogi, tako je bil star. Ni maral duhti kadila, ni strpel posvečene vode in je ukazal: Kdor ga imaš, pismo, daj mu ga nazaj, črnemu možu, da nas ne bo dušil s kadilom, da nas ne bo bičal z blaženo vodo. Drugi so molčali, zeleni vrag pa se je oglasil in rekel: Jaz ga imam, pa ga ne dam. Imam jih še drugih pisem, 999, in rajši jih dam vseh 999, kakor to samo. Mašnik pa je kadil in kropil, Lucifer rotil, zelenil in branil. Zdaj je Lucifer velel: Vrzite ga v vrelo olje, zelenca, da se nauči, kako se uboga. Vragi so prijeli upornega tovariša in so ga vrgli v vrelo olje. Zeleni vrag pa je klev in kričal iz kotla: Ne dam, pa ne dam. Reče Lucifer: Sadite ga v žareči stol. In so ga iz kotla in ga posadili v žareči stol. Zeleni vrag je tulil kakor volk, ali pokoriti se le ni maral. Ne dam, pa ne dam. Zdaj se je Lucifer razsrdil in je ukazal: Ko drugo ne zaleže, vrzite ga na postelj tolovaja Mataja. Ta postelj pa je bila čez in čez nabita z britvami, kosami in živimi železnimi čavlji in polita z vrelim žveplom. Zeleni vrag je slišal ukaz, pa mu je pošla beseda. Zarjul je od groze. Karkoj je vrnil pismo. Ročno je s pismom mašnik zapustil pekel in krenil proti domu. Spotoma se je oglasil pri tolovaju Mataju. Mataj je košato sedel za mizo, obiral pečenega vola, zamakal ga z vinom iz škafa. Udaril se je z roko po stegnu.
Krščena, kri, kaj si videla v peklu? In je razgetal v smehu in kazal široke zobe. Pa mu je mašnik povedal, kako da ga čaka postelj, čez in čez nabita z britvami, kosami in živimi železnimi čavlji, polita z vrelim žveplom in da se je postelje zbal sam zeleni vrak. Tolovaja Mataja je minil smeh, prestrašil se je in prebledel. Gorje mi, grešniku, kaj naj storim, da uidem prestrašni kazni? Mašnik ga je gledal in molčal. Molčal in molil. Potem je rekel: Usadi bed v ta pusta tla in poklekni ob njem. Kesaj se in moli. Če bed ozeleni, razcvete in odcveti in obrodi, ti bo Božja milost blizu. In šel je svojo pot. Mataj pa je zavekal: Zapadel sem sodbi, zame ni rešitve. Preteklo je 9 let, 10. en dan. Ta čas se zgodi, da pripeljejo mašnika sveti posli v kamnito pustoto. Prazna je bila, brez grma in drevesa. Ena edina košata jablana je rasla sredi planote in prelepo dehtela. V vrhu ji je sedela bela ptica, ptica golobica. Mašnik ukaže svojemu strežaju: Hodi gledat, odkot ta rajski duh. Strežaj gre. Vidi jablano, polno rdečih jabolk. Ta jabolka so presladko dehtela. Hoče odtrgati eno, pa se oglasi bela ptica, ptica golobica. Pusti, ta sad ni zrast. Strežaj se ustraši, priteče k mašniku in v jablani sedi bela ptica golobica, ki govori in brani trgati dehteča jabolka. Mašnik se začudi drevesu. Njemu golobica ni branila. Dal je dehteči sad in van ugznil. Iz jabolka se je pocedila rdeča kri. Pogledal je jablano. Zdaj jo je spoznal. Jablana je bila Matajev bed, ki je ozelenel, odcvetel, obrodil. Pod jablano je klečal Mataj in čakal rešenja. Kolena so se mu bila udrla v zemljo. Po ramah mu je rasel zeleni mah, po rokah mu je rasla drobna travica. In zatrepetalo je Mataju telo in je rekel: Glej, jablano polno sadu, znamenje moje pokore. Dan za dnem, noč za nočjo sem močil bed s kesanimi solzami. Bela ptica golobica mi je v drobnem klunčku nosila hrane, da nisem omagal. Dan je minil za dnevom, noč je prešla za nočjo. 9 dolgih let. Bed je obrodil sad. Daj ti mož in izpovej me, dosežem večni mir. Mat je pokleknil k Mataju in ga izpovedal. Za vsak izpovedani greh je padlo jabolko z drevesa. Mataj je utihnil. Mašnik ga je vprašal: Ali imaš še kaj na vesti? Mataj je povesil glavo in molčal. Mašnik je pogledal kvišku. Še eno jabolko je viselo na drevesu. Ne boj se, ne prikrivaj ničesar. Mataj je sklonil glavo in zašepetal: Vrh strehe moje hiše stoji bela glava, glava moje rodne matere, ki sem jo ubil. Z drevesa je padlo jabolko. Iz vrha je zletela bela ptica golobica in bila Mataju na ramo. Še je rekel Mataj: Zahvaljena bodi, ptica golobica, da si me hranila toliko let do moje pokore. Golobica pa je odgovorila: Jaz nisem golobica. Jaz sem tvoja rodna mati. Truplo mi v črni zemlji trohni, glava pa na tvoji strehi stoji. Mašnik je križ in je velel:
Mataj, gori vstani, grehi so ti odpuščeni. Mataj hoče vstati, šlata pri kolenih, pa so se k tlom prirastla. Šlata po glavi, lasca ni nobenega, veter jih je zlizal. Šlata po ramah, prerasel jih je zeleni mah. Mataj se je zavzel, potrkal si je na prsi, pa se je razsul v pepel. Bela ptica, golobica, je pepel zgrebla in ga nesla v sveti raj. Jezus, Marija, nam ga daj. Kač.